Ko je podlaga takšna, večina voznikov zmrzne. Mislim, ne dobesedno, čeprav je dejansko mrz, se pa marsikomu dvigne srčni utrip in se vsaj dvakrat vpraša, če bi rešil z avtom na pot. Seveda je potrebnih kar nekaj stvari, da bo pot po snegu oziroma ledu varna in prijetna. Za začetek potrebujete dobre gume in dober avtomobil, pri čemer lahko pomaga, če ima štirikolesni pogon, predvsem pa morate vedeti, kaj počnete. Dodatno znanje seveda lahko pridobite na številnih treningih. Jaz sem se tokrat udeležil Oplovega v avstrijskem Tomatalu in to s tem avtom. Z Insignio, ki ima seveda tudi lahko štirikolesni pogon in ne čisto navadnega. Med zadnjima kolesoma ima namreč dve sklopki, zato poleg razporejanja navora med sprednjo in zadnjo osjo, lahko zadaj to počneš še med levim in desnim kolesom. Ko sistem, ki preverja več kot 100 parametrov na sekundo, ugotovi, da bi bilo za nadaljevanje želene smeri bolje imeti več navora na desnem kolesu, to nemudoma tudi stori. Prilagaja se bliskovito in potem je tudi na snegu Insignia zelo ubogljiva. Sem presenečen, prijetno seveda. Sicer pa kljub temu, da so današnje vaje malce bolj zahtevne, lahko povem, kaj so tisti bolj osnovni prijemi, če se želite peljati res varno. Bodite strpni, nežni in previdni, nikamor se ne zaganjajte, ampak se za vaje raje lotite s previdnostjo in to velja tudi za zaviranje. Zavirajte dovolj zgodaj in če bo treba, zelo močno. Z ABS-om, ki ga ima v bistvu že vsak avtomobil, lahko močno zaviramo tudi sredi zavoja. Vesu pa lahko z zavoro na takšni podlagi tudi usmerite avtomobil. To velja za tiste, ki ste osnove seveda že osvojili. Ko je avto malce na počest, lahko zadek spodbudimo in tako nos lepše zapičimo v sredino zavoja in bomo na ta način tudi hitrejši. Kar zabavno tole. Seveda, takšne vragolije vedno zganjamo samo na primernih poligonih, na cesti nikakor ne. Torej, kot sem rekel, na takšnih treningih lahko pridobite ogromno znanja, pa še zelo zabavno je vse skupaj. Seveda pomaga, če pridete na takšen trening dobro oboroženi in s pravim avtom, pri Oplu so zanj poskrbeli kar sami. Moram reči, da se je tale Insignia odlično izkazala in ta pogon je na snegu vrhunski. No, in tudi tisti v Moki X, seveda, s katero smo se zapeljali na takšen gorski, snežni offroad in ni imela nobenih težav. Čeprav, danes je bila glavna zvezda tale.